Jaz ne znam pet, živijo. Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Jaz imam danes, sem glasbeno razpoložen in to pa zato, ker bomo danes spekli čudovito sladico, ki izvira od naše severne sosede. Pripravljali bomo klasično sladico, ki se reče Donavski valovi, oziroma valovi Donave, mislim, da se lepše sliši. Zdaj sem korake Dunajskega valčka že pozabil, od valete je res že daleč, poleg tega nobena ni hotla plesati z menoj, tako da bom zdaj od žalosti šel kar peč, gremo kar peč. Zakaj ni nobena plesala z menoj? Samo učiteljica je hotla plesati z menoj. Maslo sobne temperature stresemo v posodo mešalnika. Pričnemo stepati. Vmes pripravimo sladkor in vaniljev sladkor. Primešamo ga k maslu in stepamo, da postane kremasto. V dveh korakih dodamo jajca in mešamo. Zmešamo moko in pecilni prašek. Dodamo še sol in vse skupaj damo v posodo mešalnika. Dobro premešamo. Masa je zdaj pripravljena, taka fina, kremna in bogata mora biti. Zdaj moramo pa tole dati dve tretjini, lahko damo kar v pekač, potem pa eni tretjini premešamo še malce kakava. Dodal bomo še kakšno žlico mleka, tako da bomo razredčili zadevo zaradi kakava, ker kakavo zgosti. Je pa tega na približno 1 kg, vse skupaj, ko sem seštel sestavine, tako da, če vam olajšam zadevo, ene 300 g si pa šparite, ostalo 700 pa kar direkt v pekač. Pekač mora biti pa že obložen s peki papirjem in dobro naoljen. Po pekaču, velikosti 20 x 30 cm, razporedimo dve tretjini svetlega biskvita. K preostalemu biskvitu dodamo kakao in malo mleka. Vse skupaj premešamo in razporedimo po vrh svetlega biskvita. Plasti biskvita sta lepo in enakomerno razmazani, zdaj pa čas, da dodamo višnje. Uporabimo lahko uložene, zamrznjene, če imate pa srečo sveže, slučajno pri roki, ko bo sezona, je pa to itak najboljše. Jaz bom uporabil uložene, tole zdaj odcedimo, pa izkoščičene višnje seveda, odcedimo in jih preprosto razporedimo po zgornji plasti biskvita. Višnje odcedimo. Jih razporedimo po temnem biskvitu. In jih malce potisnemo notri v biskvit. Torej zdaj pečemo 25 oziroma 20 do 25 minut pri 185 stopinjah Celzija.
vzamemo vanilijev puding, dodamo sladkor, vanilijev sladkor in premešamo. V loncu segrejemo mleko. Za valove donove bomo potrebovali še plast vanilijeve kreme. To lahko naredimo tako, da skuhamo svojo slaščičarsko kremo ali pa preprosto uporabimo vanilijev puding kar iz vrečke. Jaz bom danes uporabil slednje. Če delate s pudingom, dajte malce manj mleka, kot je napisano na vrečki navodilih proizvajalca. V našem primeru je to 2 zavojčka vanilijevega pudinga in pa 7 decilitrov mleka na mesto litra. Zdaj pa semle dodamo par žlic mleka, premešamo in skuhamo puding. K mešanici za puding dodamo nekaj žlic mleka in premešamo. Prilijemo v vroče mleko. Segrevamo in mešamo, dokler puding ni skuhan. Odstavimo in ohladimo. Na tej točki vzamemo maslo, ki mora biti obvezno segreto na sobno temperaturo. To pa zato, ker ga bomo povezali skupaj, zmešali skupaj s to našo ohlajeno kremo. Krema mora biti torej hladna, če povzamemo maslo na sobni temperaturi. Tako se bo vse skupaj najlepše povezalo in najboljše, da kar začnemo s tepanjem masla. V skledu mešalnika dodamo maslo in ga rahlo zmehčamo. Postopoma mu primešamo vanilijev puding. Nato pa to plast razporedimo povrh ohlajenega biskvita. Rahlo ohladimo. Valovi donove so zdaj v hladilniku, fino je, da se ohladijo vsej nekje pol urce naj bo noter, da se krema ohladi, preden jo prelijemo s čokolado. Zdaj bomo pa preprosto segreli 140 ml smetane in vanjo nadrobili še 140 g čokolade. V kozici segrejemo smetano, temno čokolado nadrobimo in jo prelijemo z vročo smetano. Grobo nadrobljeno temno čokolado prelijemo z vročo smetano, nato jo pustimo stati kakšne 2-3 minuti, da se začne topiti, potem pa šele začnemo mešati in dobili bomo tak čokoladni preliv. Premešamo in prelijemo čez sladico. Dunajski do... Valovi Donave, skozi govorim Dunajski valovi, ampak so valovi Donave. Poglejte, čudovita zadeva je pripravljena. Priporočam vam, da tole pustite odstati v hladilniku čez noč ali pa vsaj 4 urce. Zdaj bom pa jaz poskusil tole ven vzeti, da jo lepo narežemo. Če pa vam slučajno ne rata, lahko pa tudi kar zarežete direkt. Jaz sem pač tako malo OCD človek. In... O! Peki papir se je strgal. Tole mislim, da ne bomo ven spravili. Tako da, dajmo kar zarezati, a ne? Pojest. Ohlajeno sladico razrežemo in postrežemo. Dober tek.